Dragi dekanijski romani, danes smo se ustavili v 3 krajih, v Špitaliču, če je na glas pravili, ne vem, potem v Kartuziji Šiče in sedaj tukaj pri Svetem Juriju v svetišču Slovenije Konjiške župnije. Tako bom tudi z vami podelil 3 misli. Prva je Romar sem. Lepo je, da ropamo tako skupaj v dekaniji. Veste, mi kristjani imamo danes veliko potrebo, da čutimo povezanost med seboj, tudi na medžupnijski ravni, in da čutimo, kako pomembno je biti kristjan in kako se v tem tudi podpiramo. In zato je pomembno, da romamo tudi skupaj kot dekanijsko cerkveno občestvo in si bomo, upamo, hranili takšne in drugačne doživetja, spomine in misli, ki so nas nagovorile na teh 3 svetih krajih. Romar sam nadalje pomeni, da se zavedam 3 stvari, kako moram v življenju romati. Prva stvar je, da romam v mojem telesu, od spočetja do smrti, in samo to telo imam. In grem, zapustim svoj kraj, grem drugam. Vedno znova moram zapuščati in vedno znova rasti in sprejemati novo. Zato romam v svojem telesu. Istočasno pa to ni dovolj za človeka, za kristjana tudi ne. Romati moram tudi znotraj, v svoji duši in v svojem duhu. Zato v vsaki poti, ki jo prehodim, v življenjskem obdobju, skozi katerega grem, se mora moja duša, moja misel, zavest, čustva, volja, premislek srečati s Bogom. Zato romam bolj v notranjosti, v duši, v duhu in prav kartuzijani, tako Patrik kot bratje, v Šičah so nam to govorili. Zato so potrebovali celo življenje. In bistveno je bilo, da so svojo dušo, svojega duha usmerili k Bogu in prišli k njemu vsako znova in v celotnem življenju. In tretja misel, romar sem, nam govori o tem, da pravzaprav romamo proti nebeškemu Jeruzalemu. Ko grem na romsko pot v telesu, v duši, ko se zavem minulosti in smrti. In to je za nas zdravilno. Menihi v Žičah in v Špitaliču so o vsakih duhovnih vajah premišljevali vsaj eno premišljevanje o lastni smrti, o prehodu v večnost, v življenju, v polnosti pri Kristusu, Mariji in svetnikih. Zato moram romati v nebeški Jeruzalem. In to dobi zdaj polni pomen naše današnje dekanijsko romanje župnije, dekanije, Vič Rakovnik. Romar sem. Druga misel, ki jo z vami podelim, pa je misel o pogledu. Kam v življenju gledam? Koga v življenju gledam? Videli smo, da je cestnina preko gledanja svojega greha gledal Božje usmiljenje, ki ga lahko obnovi, posveti, odpre za novo življenje in ga iz obupa pripelje v upanje. Videli pa smo, da je farizej gledal sebe in ni gledal Boga. Zato na tem romanju prosimo samo eno stvar. Gospod, pomagaj mi, da bom vedno gledal tebe in brata in sestro v meni v tebi. Ker če gledam samo sebe, bodi si v uspehu, bodi si v veličini, bodi si v grehu ali padcu, ni rešitev. Rešitev je, da gledam tebe. In to imenujemo vsakodnevno molitev. Pogled Boga, obrnjenost k njemu, je moja vsakodnevna molitev in povezanost z njim. Romar sem, iščem in gledam Boga. In tretja misel, vzeta iz prvega berila, iz preroka Ozeja. Gospod pravi po preroku Ozeju, ljubezen hočem, ne daritve. Bistveno je v življenju ljubezen, ki je
spola, ki je dobrotljiva, ki se ne napihuje, ki hoče drugemu dobro, ki išče resnico, ki ni nevoščljiva. Zato danes prosimo Gospoda, naj ukrepi v našem srcu ljubezen do njega in do bližnjih. Tako kot je to naredil v življenju francoskega pastorja, ki je bil med drugo svetovno vojno zaprt v nemškem koncentracijskem taborišču v Franciji. On je bil protestantski pastor, doma je zapustil ženo, otroke in je preživljal mučne trenutke. Nekaj dne se ga je šef kampa koncentracijskega taborišča privoščil. Lačen potek ga je izbral, da si je v njegovi obednici moral sesti pred njega in gledati, kako se masti z izbranimi in dobrimi jedmi. In to temu pokvarjencu še ni bilo dovolj. Zahteval je, da prinesijo še paket, ki ga je misionarjeva, pastorjeva žena, prinesla za njega. In je rekel, naj mu dajo napisal in mu je povedal, to je tvoja žena poslala zate. In seveda si je pastor zaželel, da bi začutil ljubezen in bližino svoje žene, da bi vsaj en košček njenega peciva lahko zaužil. In ta pokvarjenec, šef taborišča, vsem poje. Misionar je bil na trnih svojih živcev in skoraj bi eksplodiral. Takrat ga je v njegovem srcu spregovoril Jezus Božja beseda. Ljubite sovražnike, ljubite svojega bližnjega kakor samega sebe. Nihče nima večje ljubezni, kakor je ta, da da svoje življenje za svoje prijatelje. Ljubi svojega bližnjega kakor samega sebe. In namesto, da bi vznorel in eksplodiral na konici svojih živcev, je rekel, kakšen revež si. V tvojem srcu je sovraštvo, v tvojem srcu ni ljubezni, v tvojem srcu ni človeškosti, ubil si vse. To je največja revščina. To je najhujše, kar sem v življenju lahko zgodil. Zato je pomirjen, na nek način opustil in živel naprej. Ko se je pa vojna končala, je bil šef pokvarjenec taborišča obsojen na nekaj let zapora, potem je bil osvobojen, nekaj je pastor poiskal na njegovem domu. In ko je prišel k njemu domov, ko ga pastor zagledal, se je zagledal, v njem se je človečnost sedaj prebudila, Bogu hvala. Ljubezen je začutil. In mu rekel, verjetno si prišel, da se mi maščuješ. In pastor mu odgovori, ne. Prišel sem, da te povabim na kavo in da s tabo razdelim torto, ki jo je spekla moja žena, za tebe in za mene. Ljubezen edina ostane, ne žrtve. Ljubezen hoče, govori Gospod. Amen.